Na prireditvi so otroci iz osnovne šole Zagradec, Drska in Šmihel, podružnice osnovne šole Žužemberk, oživili zgodbe iz njenih knjig. V majhnem obsegu, ampak pogumno, iz dobra režija. Vse mi je bilo všeč. Tudi ta zagraška zamisel, jaz vem, da raziskujejo oni po krajevnih skupnostih. In smo bila zelo v Zagradcu. Potem bodo popotovali naprej in odkrivali lepote in vse mogoče stvari. Pred letom dni smo se tule v Drašči vasi zbrali predstavniki vseh občin ob reki Krki in mleli idejo, kako bi oživili življenje, prinesli v to vas in pa povezovali ljudi okrog reke ali pa vzdolž reke Krke. V projektu, ki nosi lep naslov Krka zelena žila do srca, gre za povezovanje mlajše in starejše generacije z namenom, da se ljudje ob zeleni dolenski lepotici bolje spoznajo, da spoznajo svojo preteklost. Seveda pa že snujejo ideje za prihodnje leto. Želimo, da ne bi bil projekt samo enodnevno srečanje tukaj ob teh dneh, ko praznuje tudi naša gospa Ivanka Mesnikova rojstni dan, ampak da bi po šolah tekla vsebina, za katero bi se dogovorili v začetku šolskega leta, vse leto tja do maja, kjer bi pa tole na srečanju prikazali zaključek tega projekta. Teh mojih 10 knjih v Suhi krajini je polna ljubezni do Suhe krajine. In to ne črpajo za navdih, za naprej, za svoje delo. Da ne odkrivajo pa oni druge stvari. Ne da. Jaz sem jih spravila med platnice, oni ne bodo pa ponosni. In z veseljem, optimizmom ter v dobrih odnosih živijo svoje življenje, še dodaja modra pisateljica.